Prvo vprašanje je, vljudno prosim, da pojasnite, kako preko AECO metode razlagate pojav kožnih boleznih, kot je rozacea. Rozacea je drugače kronična vnetna kožna bolezen, za katero so značilni simptomi, kot so zadrdevanje obraza, razširjene žilice, rdečina obraza ali papule, pustule in v hudih primerih tudi gomoljasta zadebelitev nosu. Kaj je skupno kroničnim kožnim stanjem, kot je ta, je, da kožo uporabljamo za drugačno funkcijo, kot bi jo morali, glede na to, kakšna je običajna funkcija kože. In to je, da skozi njo hladimo oziroma sproščamo določeno količino kinetične energije, ki bi jo drugače morali usmeriti in uporabiti za vpliv na okolje, ki nas moti, ovira, ogroža ali omejuje. Seveda, če bi to energijo usmerili ven skozi kanale ali na načine, skozi poti, ki so namenjene temu in imajo najvišjo učinkovitost usmerjanja energije, to so usta in seveda tudi glas, potem oči, izraz na obrazu, roke oziroma še posebej dlani in prsti na rokah ter noge oziroma še posebej stopala. Potem te napačne uporabe kože ali pa alternativne uporabe kože, da skozi njo hladimo to kinetično energijo, da jo ne usmerimo na učinkovit način, pride potem logično zaradi zlorabe funkcije, pride tudi seveda do spremembe strukture in ta spremenjena struktura se na to opiše kot težava na koži, dermatološka sprememba ali tukaj imate pa bolj cel izbor različnih opisov, od luskavice do ekscemov in tako naprej. Ampak pri vseh strankah, s katerimi sem delal s takim pojavom, je bilo skupno eno in to je, da so imele zelo visoko notranjo potencialno energijo, se pravi zelo visoko notranjo napetost, ki je pa niso na učinkovit način znale uporabiti za vpliv tako na sebe kot na okolje, v katerem so živele, da bi spremenile odnose v tem okolju iz toksičnih ali pa neuravnovešenih, neprimernih oziroma kronično neprimernih v bolj umirjene, bolj takšne, da v bistvu oseba, ki živi v tem okolju, dobi dejanski celosten, ne samo namišljen občutek, da ima svoj pomen, svoj vpliv in da je primerno spoštovana. V takem primeru seveda je njena sposobnost, da urejuje odnose v okolju zmanjšana, zaradi tega se odnosi v okolju ne urejujejo primerno in je vpliv okolja na njo negativen. Zaradi negativnega vpliva okolja na njo se dviguje notranji pritisk v telesu, ker okolje vedno bolj in vedno bolj kronično pritiska na njo in jo drži v nezaželenem položaju oziroma otežuje delovanje telesa oziroma otežuje homeostazo ali pa doseganje homeostaze v telesu, kar seveda za sabo potegne višjo mišično napetost, višjo količino življenjske energije, višjo potencialno energijo, ki pa jo zaradi neprimerne čustvene zrelosti oseba ne zna dovolj učinkovito uporabiti, ker se predvsem boji posledic tega, da bi učinkovito izrazila to energijo v okolje in z njo vplivala na to okolje, ali pa je njena čustvena zrelost neprimerna, da bi znala to energijo učinkovito izraziti v okolje in jo potem seveda izraža v okolje neučinkovito. To pa pomeni, da z izražanjem teh čustev dolgoročno ne uredi tistega, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje in se ji taka stanja kar naprej ponavljajo. Seveda zaradi neučinkovite akcije potem dobimo neprimerno reakcijo, ki nas običajno še dodatno bremeni ali pa kaznuje,
in potem postopoma ugotovimo, da je bolje, če bi višek energije izrazili skozi, v tem primeru, kožo, da bi se potencialna energija v telesu nižala s tem, da bi se na področju kože spreminjala v kinetično in preko kože skozi vročino, skozi vnetje se spreminjala v toploto, na katero pa okolje ne bo odreagiralo enako, kot če bi uporabili določeno čustvo ali povedali določene stvari s pogledom, izrazili določeno čustveno stanje, premaknili roke, napisali nekaj, rekli nekaj ali pa se premaknili v določeno smer, imeli določeno držo ali določen izraz na obrazu. Potem seveda na tak način pride do vedno pogostejše uporabe kože za tako umirjanje in nižanje notranjega pritiska, notranje napetosti, kar pa zaradi tega, ker je kratkoročen rezultat takšnega izražanja kinetične energije v prostor bolj ugoden oziroma manj nevaren, manj neprijeten za to osebo, zato ga seveda vedno večkrat uporablja in na koncu to uporabo avtomatizira na način, da jo podzavestno, mimo svoje želje, mimo svojih interesov izraža, kar pomeni, da običajno je tako, da se že v otroštvu ali pa v najstništvu nauči, da je boljše, da je tiho ali pa da je boljše, da ta čustva izrazi na neučinkovit način, potem pa tudi kasneje, ko je odrasla, ko bi morala imeti dovolj visoko učinkovitost uporabe čustev, tega ne zna oziroma se še kar naprej oklepa vzorcev, s katerimi je v preteklosti kratkoročno uspešno delovala, dolgoročno seveda je pa zaradi tega vedno večja težava na področju kože, ker spet velja osnovno pravilo, ki sem ga že večkrat omenil, in to je, da funkcija določa strukturo, struktura pa določa funkcijo. In če recimo kožo uporabljate na napačen način, se pravi, da z njo zmanjšujete notranjo napetost, katere namen je, da z njo vplivate na okolje, da se spremeni in skozi kožo to praznete ali pa hladite, ne urejate pa okolja, potem pride do kroničnih težav v okolju, ki se potem spremenijo v kronične težave, v tem primeru s kožo. Jasno pa je, da se na osnovi tega, kar sem povedal, je pogled AIQ metode ta, da če in ko oseba primerno dvigne nivo čustvene zrelosti, to pa seveda za sabo potegne, da zmanjša jakost senzorno-motorne amnezije, da se upa in zna in zmore bolj močno in bolj realno začutiti, kaj se dogaja v njenem telesu v določenih situacijah, da se vedno bolj upa in tudi zaveda svoje sedanje funkcije, svojega sedanjega položaja, statusa, let in vsega ostalega, kar je zraven, in da začne zavestno spreminjati te v preteklosti koristne ali pa uporabne vzorce, ki so pogosto celo podedovani skozi zrcaljenje vedenja iz starša na otroka, in zavestno spremeni ta vedenja in potem vedno manj hladi ali pa niža svojo potencialno energijo skozi kožo, vedno bolj potencialno energijo spreminja v kinetično skozi vedno bolj učinkovito izražanje čustev in uporabo čustev, zaradi katerega tudi vedno bolj jasno lahko urejuje okolje, v katerem je, ali pa gre iz okolja, v katerem vidi, da ga ne more urediti, in na ta način seveda zmanjša kronično povišano potencialno energijo v telesu, kar pa seveda še dodatno zmanjša in urejuje oziroma odpravlja vzroke za takšno kronično stanje, kot je rozacea.